večer, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, odlični gostje, hčere in sinovi Matere Slovenije. Ulika veleva, da se najprej želim pobudniku oziroma očetu gibanja Prebudimo Slovenijo, gospodu Jožetu Strgarju, zahvaliti za povabilo k sodelovanju na današnjem srečanju, kar sem sprejel kot del mojega poslanstva z velikim rešpektom do gospoda Strgarja in seveda z veliko odgovornostjo. Izbira lokacije in datuma tega dogodka že sama po sebi spodbuja k poglobljenemu razmisleku o zgodovinskem spominu in perspektivah slovenskega naroda in slovenske države. Generirajo se mnoga vprašanja. Odkod smo prišli? Kje smo? Kam želimo? In podobna vprašanja, na katera nikoli nismo našli odgovorov. Nismo hoteli najti odgovorov, ker smo v Sloveniji v zadnjem času resnici odvzeli domovinsko pravico. Ko se torej na predvečer slovenskega kulturnega praznika v tej eminentni slovenski ustanovi, namenjeni izobraževanju in vzgoji, postavljamo za diagnozo stanja slovenskega duha tega trenutka ključna vprašanja: Slovenija, kje smo? Kaj se je z nami zgodilo? V razmišljanje vstopi veliki Prešeren s svojim vprašanjem, ki smo ga danes že slišali. Komu napred veselo zdravljico, bratje, čmo zapet? Toda Prešeren na koncu tega vprašanja ne postavi vprašanja, postavi klicaj in ne dovoli špekulacij pri odgovoru. Sam si vzame pravico do odgovora in ga zapiše. Bog našel nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brato je vse, kar nas je, sinov sloveče matere. Dragi rojaki, imamo mi danes v naši deželi, ki se imenuje država Slovenija, enakega Prešernu, da bi nam srca vnel za čast dežele, med nami potolažil razprtije in spet zedinil rod slovenščine cele. Kaj se je z nami zgodilo? V iskanju odgovora, ki terja kompleksno analizo, moramo najprej spisati manjkajoče poglavje o slovenski osamosvojitvi oziroma nastajanju slovenske države v gimnazijskem učbeniku zgodovine. To morajo, zdaj pa je že res čas, napraviti zgodovinarji, tisti predani resnici in stroki, ob odločni podpori ministrstva pristojnega za šolstvo in vzgojo. Nisem zgodovinar, zato bom elemente manjkajočega poglavja v učbeniku zgodovine zgolj na hitro nanizal. Pred nekaj več kot četrt stoletja smo začeli Slovenci vedno bolj kazati hrbet Beogradu in vedno bolj obračati pogled proti Evropi, proti Bruslju. Januarja letos je minilo 26 let od izida 57. številke Nove revije s podnaslovom Prispevki za slovenski nacionalni program, ki je jasno artikulirala našo pravico do samoodločbe za lastno državo. Januar 1987 je bil torej začetek odločilne zgodovinske poti slovenskega naroda dolge 5 let. Po več kot polstoletni abstinenci smo spet doživeli razcvet političnih strank. Majniška deklaracija, 8. maj 1989, Tone Pavček, jasno sporočilo: hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. 9. novembra 1989 pade Berlinski zid po več kot 28 letih. Slovenska opozicija je zahtevala svobodne in demokratične volitve in drugačno oziroma novo državo. 8. april 1990, prve svobodne večstrankarske volitve, zmaga koalicija Demos,
Znotraj Demosa največ glasov dobijo slovenski krščanski demokrati, zato mandatar postane Lojze Peterle. Glavni cilj Demosove vlade – osamosvojitev in vzpostavitev samostojne in demokratične države Slovenije. Vzpostavitev okolja za odprto tržno gospodarstvo. 23. december 1990. Plebiscit o osamosvojitvi Slovenije. 2-milijonski slovenski narod dokončno zapušča 20-milijonsko Jugoslavijo. 88,2% volivcev glasuje za. Volja ljudi, izražena na plebiscitu, je bila dejanje poguma in je temeljila na obstoju širokega družbenega soglasja glede smeri razvoja naše novo nastajajoče države. Na plebiscitu smo odločili o tem, kako bomo živeli, ne le mi, ampak tudi naši otroci. 26. december 1990. Razglasitev rezultatov plebiscita. Ta dan postane državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. 25. junij 1991. Slovenska skupščina sprejme temeljno ustavno listino, ustavni zakon in deklaracijo o neodvisnosti. 26. junij 1991. Slovesna razglasitev samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. 27. junij. Vojna za Slovenijo. Evropi grozi, da bo po 26 letih miru spet imela krvava tla. To, kaj bom zdaj povedal, ni za učbenik, je pa zgolj informacija. Pred tednom dni je v Beogradu umrl Blagoje Adžić, zadnji načelnik generalštaba Jugoslovanske ljudske armade. Ker sem bil tudi sam vpoklican v slovensko vojsko in sem nekega dne, bila je nedelja, dobil eno uro na razpolago, da sem se šel stuširati, ne domov, ampak tam bližnjo hišo, sem po takrat po televiziji spremljal njegov govor. Govor Adžića. Nikoli v življenju me ni bilo tako strah, kot takrat, ko sem gledal na ekranu tega človeka. Pa naj mu Bog nameni večni mir in pokoj. Mednarodna skupnost, Združene države Amerike in Evropska skupnost preko državnega sekretarja Združenih držav Amerike, Jamesa Bakerja, sporoča in grozi s trajnim nepriznanjem mlade slovenske države. 7. julij 1991. Sprejem Brionske deklaracije. 14 dni po podpisu Brionske deklaracije, čudež, Slovenija se je dogovorila, da Jugoslovanska ljudska armada zapusti Slovenijo. To se je resnično zgodilo z 25. na 26. oktober 1991. 7. oktober 1991. Slovenski parlament sklene, da bo nov slovenski denar tolar. 23. december 1991. Skupščina Republike Slovenije sprejme novo ustavo, ki je tudi prva ustava samostojne Slovenije. 13. januar 1992. Sveti sedež prizna Slovenijo. 15. januar 1992. Evropska skupnost prizna Slovenijo. Največ zaslug za priznanje Slovenije imajo nemški kancler Helmut Kohl, avstrijski zunani minister Alois Smog in papež Janez Pavel II., ki je po mojem prepričanju od Boga darovan človeštvu, da pomaga zarisati novi politični, demokratični zemljevid Evrope. In 22. maj 1992 Slovenija je kot 167. članica sprejeta v Organizacijo Združenih narodov. To je krona slovenske osamosvojitvenega procesa. Je tudi dan slovenske diplomacije. Ampak kaj se je z nami zgodilo? Da smo osamosvojitveno zgodbo, tako poučno zgodbo, tako neboleče amputirali iz lastnega spomina in srca in tisti, ki so nasprotovali osamosvojitvi, namesto da bi bili vsaj sramežljivo tiho, tisti danes omalovažujejo procese slovenske pomladi, ki je kulminirala v osamosvojitvi, častijo pa komunistično revolucijo in nosijo simbole totalitarnega komunističnega sistema.
To so tudi tisti, ki so predstavljali koalicijsko večino v državnem zboru v prejšnjem sklicu in niso zmogli podpore resoluciji o evropski zavesti in totalitarizmu, ki jo je 2. aprila 2009 sprejel Evropski parlament. Menim, da je obeleževanje spomina na žrtve totalitarnih režimov še posebej pomembno v času krize, ko upada zaupanje v institucije pravne države in demokracije. Vsi skupaj si moramo prizadevati, da se časi, ki so povzročili toliko gorja slovenskemu narodu, ne bi nikoli več ponovili. Demokracija zahteva odgovoren odnos do preteklosti, sedanjosti in prihodnosti. Zato se mi zdi tako poučna naša osamosvojitvena zgodba, ki nas uči predvsem verjeti vase. Tukaj sem besedico vase napisal z veliko začetnico, ker se vendarle enkrat moramo začeti ceniti. Verjeti vase pa pomeni v svojo vizijo, svoje hotenja in svoje cilje. Šele takrat, ko smo se poenotili in določili svojo vizijo, to je življenje v evropskem duhu, ko smo zmogli določiti svoje hotenje, to je življenje v lastni državi, ko smo imeli vero v svoj cilj, to je samostojno državo Republiko Slovenijo, šele takrat smo lahko prepričali tudi druge. Po naši osamosvojitvi se je svet nenadoma zazdel poln novih priložnosti. Ljudje smo si obetali pošteno, modro vodstvo, ki bo popeljalo osvobojeni narod v blaginjo, upravičen red, ki bo varoval tudi naravno in kulturno dediščino, ki smo jo prevzeli od očetov in jo želeli še boljšo in lepšo izročiti našim vnukom. Zanašali smo se na razumnike, na podjetnike, na slovensko pamet, na marljivo ljudstvo, ki mu naposled ne bo več treba odvajati harača jugoslovanski državi. To je v fevdalni Turčiji davek naložen za delo sposobni moškimi, ki niso prestopili v muslimansko vero. Med ljudmi je zavladal optimizem, podjetnost, veselo pričakovanje, v statistični krivulji samomorov, temni senci, ki tragično spremlja Slovence, se je pojavil sijajen zobec navzdol. A žal je bil le zobec, krivulja se je kmalo ponovno dvignila. Optimizem je utrpnil, podjetnost je zamenjala resignacija. Veselo pričakovanje je skopnelo. Najprej je svojo požrešnostjo zavladal kapital, ki si je prisvojil vse, kar je bilo dosegljivo. Potem je prišla kriza. Zdaj že 5. leto doživljamo val stečajev podjetij. Nemočno opazujemo rastočo brezposelnost, šokantno revščino, stisko, prikrajšanost, brezizhodnost. Ljudje so globoko razočarani nad svojo državo. Kdo še z veseljem izobeša slovensko zastavo ob državnih praznikih? Kdo še goji rodoljubna čustva? Kako smo mogli z samostojnost, ta sad več stoletnih sanj, truda in žrtev številnih rodov Slovenk in Slovencev, pridobljen s precejšno pomočjo čudovitega daru usode, ki je poskrbela za ugodne okoliščine, tako zavoziti v vsega 22 letih. Ali imajo prav tisti, ki krivdo pripisujejo razvrednotenju vrednot? Tako se zaskrbljeno sprašuje predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, profesor dr. Jože Trontelj. V tem razmišljanju želim navesti 2 zelo pomembni trditvi doktorice Rosvite Pesek, ki je ena od svojih predavanj, veste, ni jih veliko, ki predavajo o slovenski osamosvojitvi, začela takole. Ker so pričakovanja velika, je tudi razočaranje silno. In tisti, ki jim lastna država ni bila v miselnem horizontu, jo danes s težavo postavljajo na oltar naroda. Lahko bi v današnjem trenutku nadaljevali. Tisti, ki jim lastna država ni bila v miselnem horizontu,
jo danes z lahkoto rušijo. Danes se v Sloveniji plazijo temne sile, ki z močjo granitnih kock kličejo nazaj v preteklost, k enoumju po meri tistih, ki iz ozadja narekujejo rušenje vseh državnih in demokratičnih institucij, torej rušenje države v najširšem smislu. Zato sem nas vse skupaj moral spomniti na tiste svetle dogodke in na vero v svoj prav, ki je rezultirala našo lastno slovensko državo. Takrat smo jasno artikulirali svojo vizijo, svoje hotenje in svoj cilj. Danes protestniki zgolj momljajo, potem spet rjovejo nejasna utopistična gesla, brez vizije, brez hotenj, brez ciljev. Med njimi so jasno vidni, eklatantni nasprotniki aktualne vlade, gospe in gospodje iz leve politične provenjence, ki se jim je od zavisti stemnilo pred očmi in so izgubili kompas, ko smo do konca lanskega leta v državnem zboru z velikimi napori sprejeli nekatere izjemno pomembne odločitve, med drugimi dvoletni proračun Republike Slovenije, prvič v zgodovini samostojne države s pomočjo opozicije, pokojninsko reformo, dosegli umik kar treh referendumskih blokad in še kaj. Javnim in mirnim demonstracijam seveda ne nasprotujem. Posebej, če imajo demonstranti jasen cilj in jasne zahteve. Ne nasprotujem demonstrantom, ki držijo v rokah slovensko zastavo. To je naša zastava. Ko smo se na plebiscitu odločali za lastno in demokratično Slovenijo, smo se odločili za državo, v kateri ne bo prepovedano svobodno izražanje mnenj državljanov, niti ne bo prepovedano nenasilno protestiranje proti katerikoli instituciji, tudi lastne države. Vsak, ki to počne s slovensko zastavo v rokah, zasluži spoštovanje in priznanje aktivnega državljana. Žal pa na demonstracijah vidimo tudi druge zastave in simbole. Zastave in simbole tiste države, od katere smo se zavestno, večinsko in odločno poslovili, ker so bile v njej hudo kršene človekove pravice, in zastave tiste armade, ki nas je leta 1991 napadla, na nas streljala, tudi na mene, in ubijala slovenske brate. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, večkrat se sprašujem, kdaj bo prišel čas razuma, ko bo vsak državljan te države razumel, da Jugoslavije ni več in da je, hvala Bogu, nikoli več ne bo. Prav tako ne bo nikoli več totalitarnega jugoslovanskega režima, čeprav se njegovi pristaši, ideološki nasledniki in zagovorniki krčevito upirajo svoj neizogibni usodi pristanka na smetišču zgodovine. Zdaj gre za Slovenijo, ki je trdno vpeta v skupno evropsko prihodnost. Ko torej v zadnjih mesecih spremljam protestnike, za katere se vidi, da so vodeni in niso zmožni jasnega izražanja zahtev, zgolj rušenja vse poprek, potem se zavedam, da nam država ni dana za vse čase naše prihodnosti in prihodnosti naših potomcev, ampak jo je potrebno stalno braniti na tak ali drugačen način, vsak državljan po svojih najboljših močeh. V tem razmišljanju se mi v duhu pridruži Lev Stik, ki je bil velik pisatelj, velik Slovenec, velik jezikoslovec, pa tudi politik. Do zadnjega ostal zvest na čelu, ki ga je zapisal v Tugomerju. Trd bodi, neizprosen mož je klen, kadar braniti je časti in pravde narodu in jeziku svojemu. Kaj se je z nami zgodilo? Kaj se je zgodilo nam in našim otrokom? Da se nam danes tako strahovito zatika, kljub temu, da tudi danes imamo pred seboj cilje, v kateri smo soglasni. Izhod iz krize, pravna država, socialna država,
kakovostno šolstvo, zdravstvo, uspešno gospodarstvo, delovna mesta za mlade, šolane ljudi. Kaj smo v preteklosti, v vsem tem razvoju in zanosu, ob vseh teh uspehih vendarle spregledali ali pozabili? Pred prvimi predčasnimi državnozborskimi volitvami v zgodovini samostojne Slovenije v jeseni 2011 smo strani vidnih predstavnikov bivšega režima poslušali pozive. Dol se strankami, dol s politiko, želimo nove obraze. Nove obraze. Narod je bil zmeden, ampak to je bil cilj vpijočih, zmesti slovenski narod. Evropa se je smejala, velik del Slovenije pa je žal prikimaval procesi iz sivih glav na ljubljanski magistrat s ponižno prošnjo županu gospodu Zoranu Jankoviču, da naj vendarle prevzame mesijansko poslanstvo in reši Slovence in Slovenke. Imenovani gospod, ki se je takrat in še danes deklariral za apolitično osebo, ki ga politika ne zanima, ki da ne bo kandidiral za poslanca, no ja, če me že prosite, potem kandidiram za mandatarja. Smo poslušali in bili dolgo zavajani, da ne bo ustanovil svoje politične stranke, imel je fascinantno medijsko podporo. Kdor vsaj malo pozna slovensko demokratično državno ureditev in volilni sistem, se je lahko ob takšnih sprenevedanjih in manipulaciji državljanov le prijemal za glavo. 4. decembra 2011 smo imeli predčasne volitve in dobili smo te nove obraze. Ker kar 50 novih poslank in poslancev, torej 55,6% poslancev je novih obrazov. Dobili pa smo tudi 7 problematičnih poslank in poslancev, to je 7,8% vseh poslancev. Hvala Bogu, danes, prav na današnji dan, je situacija že nekoliko drugačna. Z današnjim dnem imamo samo še 4 problematične poslance. Od novih obrazov ji lahko naštejem vsaj 15, to je 1/6 vseh poslancev, ki se še niso oglasili v parlamentu v razprave. Morda so kdaj kje kaj prebrali. Hudo mi je, ko to govorim, saj so moji kolegi, tudi moji prijatelji in nikogar ne želim žaliti z te govornice. Ampak želeli smo oziroma želeli so nove obraze. Te pozive poslušamo tudi danes. Moramo pa se zavedati in moramo razumeti, kaj pomenijo tudi zahteve z ulice po totalni izpraznitvi državnega zbora, morda tudi državnega sveta, ampak protestniki so vsaj na njih pozabili ali pa niso poučeni o strukturi oziroma specifični dvodomnosti našega parlamenta. Zahteve po metanju politikov, torej tudi poslancev, v hudo jamo so nečloveške zahteve in presegajo domet mojega miselnega horizonta ter so vredne obravnave kvečemu na psihopatologiji. Kaj se je z nami zgodilo? Da še preden smo s polnimi pljuči zadihali demokratični kisik naše družbe, protestniki že kličejo po rušenju demokracije, po ukinjanju strank, parlamenta, vlade, ustavnega sodišča, pred katerim mimo grede protestirajo tudi študentke prava, bodoče kolegice ustavnih sodnikov. Narobe svet. Kaj se je z nami zgodilo? Na gospodarskem področju in kaj moramo narediti za razcvet slovenskega gospodarstva, bo gotovo veliko bolje od mene odgovoril uspešen gospodarstvenik in današnji predavatelj dr. Aleš Štrancar. Jaz pa samo pripomnim, da je politika tako imenovanega nacionalnega interesa, zaradi katerega naj bi bila vsa največja podjetja, banke in zavarovalnice v državni lasti, bila do skrajnosti zlorabljena. Služila je predvsem za zaščito osebnih in skupinskih koristi zagovornikov tega interesa.
Pogled na lestvico najbogatejših in interesnih skupin v ozadju nam pove, za čigav interes je dejansko šlo. Koristi od tega nacionalnega interesa so šle posameznikom, škoda pa ljudstvu oziroma nam, davkoplačevalcem, ki smo se pred desetletjem in pol soočili z večmilijardno luknjo v državnih bankah. To smo pokrili v celoti, za njo pa ni nihče odgovarjal. Ljudje, odgovorni za njo, so mirno prevzeli funkcije v ozdravljenih bankah ali v njihovih neposredni, ali v njihovi neposredni bližini. Zato soglašam z doktorjem Matejem Lahovnikom, ki napoveduje, da bo rezultat rušenja aktualne koalicije v tem, da se bodo omrežja, ki črpajo denarni tok iz državnih podjetij in bank, še naprej ohranila. In prav tu moramo iskati odgovor na vprašanje o verodostojnosti in trenutku lansiranja poročila Komisije za preprečevanje korupcije, ki je nastalo na podlagi zakona o integriteti in preprečevanju korupcije, ki ga je v podhodu problematiziral celo minister Senko Pličanič iz Državljanske liste. Akademik in član Slovenske akademije znanosti in umetnosti, profesor dr. Matija Horvat, pa v poročilu pravi: če bi moj študent napisal tako poročilo, kot ga je Komisija za preprečevanje korupcije, bi ga zavrnil, saj pade na vsaki resni recenziji. Spoštovani, v drugem delu mojega razmišljanja pa ne morem mimo tega, da nam vsem ne bi zastavil vprašanja, kaj se je z nami zgodilo, kristjani? Znana je Cankarjeva misel: če bi bil Rus, bi bil pravoslavec, če bi bil Prus, bi bil protestant, ker sem Slovenec, sem katoličan. Ali je katoliška vera slovenskega naroda zgolj zgodovinski determinizem? Ali smo kristjani zgolj zato, ker so nas starši vzgojili v krščanskem duhu? Dolgoročno je tako stališče nevzdržno, saj se moramo vsak dan znova odločati za življenje po veri, kar je gotovo velik izziv. Naloga kristjanov je, da delamo za dobro ljudi. Ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe, pravi Matejev evangelij. Papež Benedikt XVI. Je v svoji okrožnici z naslovom Bog je ljubezen poudaril, da vera ni teorija, ki bi jo lahko sprejeli ali pa zavrgli, ampak je zelo konkretna stvar, je merilo, ki določa naš način življenja. Teženje k pravičnosti in skrb za bližnje je, kot sem že prej poudaril, temeljno vodilo kristjanov. Pravična ureditev družbe in države pa je osrednja naloga politike. Država, ki si ne bi prizadevala za pravičnost, bi bila velika roparska tolpa, kakor je dejal sveti Avguštin. Če zanemarimo pravičnost, kaj so kraljestva, če ne velika razbojniška jama? V tem segmentu se politika, država in vera najbolj prepletajo ter hkrati ločujejo. K osnovni podobi krščanstva spada razlikovanje med tem, kar je cesarjevega, in tem, kar je božjega, kar pomeni razloček med državo in cerkvijo. Ločenost obeh institucij, ki je zapisana tudi v slovenski ustavi, prinaša še toliko večjo potrebo po tolerantnosti in dialoški odprtosti. V letih slovenske samostojnosti se je kar nekajkrat razkrilo, da manjka splošne politične in pravne kulture glede položaja cerkve v državi. Minulo totalitarno politično obdobje, za katerega je bilo značilno, da je imelo cerkev za najhujšega notranjega sovražnika, je pustilo v miselnosti Slovencev globoke posledice. Nepoznavanje politične prakse v odnosu države do cerkve je posledica negativnega stališča do religije in njenih občestev, čemur smo bili, na primer, priča ob sprejemanju zakona o verski svobodi.
Pomanjkanje osveščenosti se razkriva tudi v pisanju številnih novinarjev in urednikov naših medijev, kar kaže, da mediji še zdaleč ne zagotavljajo pluralnega poročanja. Družbeni nauk cerkve izhaja iz stališča razuma in naravnega prava. To je iz tega, kar je v skladu s splošno človeško naravo. Obenem pa se zaveda, da ni naloga cerkve naj sama politično uveljavi ta nauk, želi pa služiti oblikovanju vesti na področju politike in prispevati k temu, da raste spoznanje za prave zahteve pravičnosti in krati tudi pripravljenost delovati v skladu z njimi, tudi če to nasprotuje obstoječim osebnim interesom. Politika je krščanska stvar. Lani je avgusta preminuli milanski kardinal Carlo Martini, eden največjih strokovnjakov za novo zavezo, se je veliko ukvarjal z vlogo kristijanov v politiki. Znana je njegova izjava: politika je najsodobnejša oblika krščanske ljubezni. Na tem mestu lahko rečemo, da je krščanstvo že od vsega začetka civilizacijska religija. Če pogledamo samo na kulturno-umetnostno področje, lahko ugotovimo, da so vsi najpomembnejši spomeniki sakralne namembnosti. Kljub vsem pomanjkljivostim trenutne državne ureditve, cerkev priznava, da je demokracija še vedno najboljša oblika neposredne soudeležbe državljanov pri političnih odločitvah, ki pa uspe samo toliko, kolikor temelji na pravilnem razumevanju človekove osebe. Sodelovanje kristijanov v političnem življenju je izjemnega pomena, vendar pa morajo biti za tako udejstvovanje postavljeni trdni temelji. Pomembna je izoblikovana vest kristijana, ki ne dovoljuje, da bi kdo glasoval za politični program ali posamezni zakon, ki nasprotuje temeljni vsebini vere in morale. Krščanska vera je integralna enota in zaradi tega bi bilo nedosledno izolirati kako posamezno sestavino na škodo celotnega katoliškega nauka. O vlogi kristijanov v politiki je bilo v času po osamosvojitvi Slovenije veliko govora, vendar se pogledi o tem pogosto razhajajo. Resno bi se morali vprašati o vzrokih, da se po vsem, kar smo doživeli v zadnjih 22 letih, uveljavlja prepričanje, da dosledni kristijani ne morejo aktivno delovati v politiki. Če bi se s tem sprijaznili, bi odprli pot moralni anarhiji, ki bi bila vse kaj drugega kot politični pluralizem. Moramo si priznati, da je v Sloveniji še vedno težko biti ponosen kristijan. Žal se nemalokrat sami kristijani sramujemo svojih vrednot in korenin, kar nas postavlja v težak položaj. Po eni strani se lahko strinjam s tezo, da je bil duh krščanstva močnejši v časih, ko so kristijani v svetu izgubljali. Po drugi strani pa so desetletja zasramovanj pustila nepopravljive posledice v dušah slovenskih kristijanov, ki so ravno zaradi zatiranosti in krivic izgubili voljo do širšega družbenega angažiranja. Če je težko biti ponosen kristijan, je še toliko težje biti krščanski politik. Dva na videz ločena svetova sta v tej vlogi lahko komplementarna, če je krščanski politik v vsaki situaciji pripravljen zagovarjati svojo krščansko podstat. Načelnost mora imeti prednost pred političnim pragmatizmom. Z vrednotami, ki temelijo na naši veri, nismo najbolj privlačni širšim množicam, lahko pa smo nenehna vest in kompas naroda. Smo verni posamezniki, ki živimo znotraj cerkve, iz krščanskih vrednot in smo zato še toliko bolj obvezani, da se v politiki odločamo iz tega prepričanja. Razlogov za premajhno udejstvovanje kristijanov v družbenem in političnem življenju je več, gotovo pa se še vedno čuti močan vpliv tranzicije.
To se kaže tudi v slovenskem strankarskem življenju. Močne krščanske stranke, kot jih poznajo druge države, kot na primer Nemčija, pri nas še vedno ni. Razdrobljenost na več strank ni ravno spodbudna, vendar pa še vedno verjamem, da bo dolgoročno obstala in se ukrepila samo tista stranka, ki jasno izraža svoje stališča in zagovarja temeljne krščanske vrednote. Tudi tista stranka, ki je lahko zanesljivi politični oziroma koalicijski partner. Politično udejstvovanje je zelo odgovorna naloga in zato še dodaten izziv. Sam sem kot poslanec v državnem zboru vsakodnevno vključen v sooblikovanje stvari, kar je poseben izziv. Velikokrat sem pri odločanju v zelo težkem položaju. V takih primerih je pomembno, da moja odločitev izhaja iz vrednot in krščanskega prepričanja. Vse odločitve morajo biti sprejete tako, da imam mirno vest. Zagovarjam dialog in iskanje skupnih rešitev, vendar pa ne sprejemam kompromisov, ki bi ogrozili moje prepričanje. Vedno znova si moramo odgovarjati na vprašanje, kdo smo, kaj je bistvo našega delovanja, kaj pravzaprav želimo. Po analizi pa moramo napeti vse sile, da zastavljene cilje v največji možni meri uresničimo. Poleg tega pa moramo neprestano imeti pred očmi odgovornost do drugih. Spoštovani, krščansko bivanje ni uležano ali rutinsko. Naša naloga je avtonomno in odgovorno izvajanje navzočnosti kristjanov v današnjem pluralističnem svetu. Kristjan, ki je dozorel znotraj svoje skupnosti, bo lahko avtonomen tudi v delovanju navzven. Sprejel bo odgovornost za svoje odločitve in ne bo zahteval privilegiranosti v odnosu do drugih prepričanj. Hkrati pa ne bo pristal na zapostavljanje zaradi svoje vere. Najbrž ni potrebno posebej poudarjati, da vedno, ko rečem kristjan, imam v mislih človeka, pri katerem imajo krščanske vrednote domovinsko pravico. Boštjan M. Zupančič, slovenski sodnik Evropskega sodišča za človekove pravice, pravi, da kriza, s katero se spopadamo, ni ekonomska, ampak moralna in globoko psihološka. Potrebno je razsvetljenje človeka, ali pa bo sledil propad. In nadaljuje, da bo 21. stoletje duhovno, ali pa ga ne bo. Spoštovane gospe in gospodje, morda bo potrebna kriza veliko večja od sedanje, da bo prišlo do streznitve. Boleča, a morda neizogibna pot. Vendar pomislimo že zdaj, nam je res vseeno, ali nas bodo naši potomci, če se nam bodo rodili, še imeli v dostojanstvenem spominu. Ali bodo sedanji rod omenjali samo še s prezirom, z grenkim obtoževanjem, ker smo tista generacija, ki je prihodnost dokončno zavozila. Morda pa je vendarle ni. V življenju človeških družb je neka periodičnost, podobna nihalu. To se v skrajni točki ustavi in potem nastopi svojo pot v nasprotno smer. Trenutek obrata in prva polovica poti mnogim prineseta olajšanje. Marsikoga pa je strah druge polovice nihaja in potem naslednje periode. Dobro bo, če bo nihanje, kot pravimo v fiziki, dušeno. In če ne bo dušeno na način, kot ga že stoletja razumejo vodilni politiki in državniki. Tu imajo ljudje prav.
samo odgovorno upoštevanje vrednot in etike za vse lahko pomaga, da se bo nihanje vendarle neboleče umirilo. Lakota po vrednotah in etiki zbuja upanje. Kristjani ne moremo in ne smemo biti brezbrižni. Vsaka neodločitev je zanikanje krščanskega pričevanja. Zbudimo se torej, slovenski kristjani, in prebudimo Slovenijo. Čas je za novo pomlad. Naj sklenem s svetopisemskim citatom, ki poudarja pomen naših dejanj in odločitev. Vi ste sol zemlje, če pa se sol pokvari, s čim naj se osoli? Ni za drugo, kakor da se vrže proč in jo ljudje pohodijo. Bomo to dopustili? Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in vam iz srca čestitam ob jutrišnjem slovenskem kulturnem prazniku. Nocoj, ko pridem domov, bom v Prekmurju, na našem domu, izobesil slovensko zastavo. Verjamem, da mi boste sledili. Hvala lepa.